Jak kdo doma? Ok, pár začnímo. Já živ jo Galer Netuki is Go Build Yourself. Če ti je bil ta video všeč, da je like, a ne, nismo že tam, čaj. Tišina! Jaz moram povedati, kaj jaz nosim hlače tukaj. Da, ti si zdaj na, v glavnem, živim, pozdravljen na našem, ne, ni nov kanal, več je že inside, da imamo, ampak na našem kanalu Go Build Yourself. Ja. Okay. In danes bova spregovorila neki o najslabši dieti, ki obstaja dan danes. In kjera je ta? Upam, da ni si lihti v njej se ujel. Tako da, vemo, da danes je na svetu precej enih diet, ja? In kjera izmed vseh je tista najslabša? Potato dieta! Kostanjeva dieta! Vodni dnevi! Voda dieta! Lazanja dieta! Se pravi, o kjeri dieti si, si ti, oziroma če je lihta dieta tista te najslabša. In kaj ćemo s tem povedati, ne? Se pravi, vsaka dieta je, ko že beseda pove, dieta, ne? Stvar, ki traja en čas in pole se jo pač ponovadi ne moramo več držati, ne? Več ali manj je bilo zmeri tako, ima tudi Gala eno izkušnjo, se mi zdi s tem, tako da lahko malo pove, kako je bila ona, ne, kakšni dieti in ni ratalo. Ja, jaz sem bila na eni dieti, ima ne vam povedala, kakšni, ki me sram. Vlanem, sem bila ful mlada in ja, takrat je bila tista dieta popularna, kakor so zdaj te dieta popularne. Vlanem, in kaj je potem se zgodilo? Jaz sem bila, mislim, vse veste, ne, kaj greste na eno dieto, ki niti ne veste zakaj, ker ja, sam bi rad shujšal, ne, se moraš ful matrat, ne, zato, ko ti spremeni življenje 100 na uro, ne, se moraš prilagajati določenim obrokom, določeni uri, pol en dan tako jaz, drugi dan tako jaz, in pa rataš, ne, da sam rataš psihično ful preobremenjen, valjda tudi tisti čas se izgubiš kilograme, seveda, kaj je. Normalno, ne, vsaka dieta, ja. Vsaka dieta bo delovala, čeprej ja. Nisi bil na dieti, ne. Tako, in kaj se je pa zgodilo? Jaz sem po 3 mesecih to dieto pol ukinila. In tako, ne, moja mentaliteta, se veste kako, večina ljudi tako razmišlja, ne, jaz si diete sem za en cajt, ne, da skušam, da nariš isto kukar je, in pa le, ampak, kaj se pa je zgodilo, ne, pa se je zgodilo to, da sem se jaz še bolj zredila kot prej, ne, ja, sej, ok, mi ni bilo videti ful neki meni ven, ampak lice so bile, trebušček mi je ratil in tako naprej, in v bistvu, ne boste verjeli, to je zdaj malo bolj resno, od tega sem jaz pač, mislim, sem imela probleme z bulimijo, ne, se veste kaj to, ne. Mislim, bulimija, da se prenožiraš in pohraš bruhat. In, mislim, sem imela ful psihična problema, ful, ampak, hvala bol, in sem bila ful mlada, ampak niti ne bom povela koliko, zato ker nočem, da nobeden tega ne naredi. Zdaj ni več mlada, če ne? Ne, jaz sem že stara zdaj. V glavnem, tako da, hvala bol, sem ful brala in se sama nekako šla iz tega ven, tako da sem pobrela to, ne. To. V glavnem, ni za se hecet, zato ker, kaj vam pomaga iti na eno dieto, ko so zdaj ful popularne, ne vem kaj, in še zdravniki celo priporočajo, ker sam Bog pomaga in nekaj govorijo, ne. Ko sem, mislim, žal, se pravim, niti ne vejo, kaj pomeni študija, ne, in niti ne, če bi vedeli, kaj so študije, bi tudi vedeli, da študije zelo prepovedujejo te naslednje diete, ki jih bova povedla. Ja, torej... Čaj, jaz sem končala! A ja... Zdaj sem pozabila, kaj sem tela reč. Dar. Pozabila sem, zdaj pa ti povej. Okej, prav. Ja, in... To infinity and beyond! Kjer je v teh poplavi diet, ne, kjer jo zdaj sploh zbrati? Mi dva bova rekla tako, ne. Vsaka dieta, ko smo rekli, je dieta, ki bo na kratki rok delovala in najbrž pač nobeden se ne bo podržati in bo lih tisto malo gor, malo dol in pol še slabši kot prej. Ja. Tako da edina stvar, se pravi, ko deluje, je tisti način prehranjevanja, ne dieta, ampak tu bi tak način prehranjevanja, kaj ti bo tebi ustrezal, se pravi,
da ga boš lahko držal do konca življenja. Ja, več leta, pa do konca življenja. Konc življenja, recimo. Lahko boš vmes kaj spremenil, ampak tak prehranjevalni načrt, da ti bo tebi doral za celo življenje. Spravi 20-30 let naprej od zdaj in da se boš mnenja dobro počel, da boš pokan energija. Boš pač imel zdravo telo, mislim, ne preveč pehano, tako bomo rekli. In da bo pač ja, ta prehranski načrt tebi ustrezal tudi tako, da ne boš preveč časa za to porabo in da boš pač čim manj obremenjen s tem. Tako da najlažje je, da si dobiš tak način prehranjevanja in da se ne poslužuješ več diet, se pravi raznih hitrih načinov izgubljanja telesne teže, ki so tudi za naše telo zelo slabi. Dosti krat pač ful obremenijo naše telo, lahko sesujejo celo hormonske pač hormonske ravnovesje in tako naprej v telesi, porušijo bazalni metabolizem, tvoj metabolizem, vse, v bistvu ti sesujejo komplet telo, bomo rekli, da se pač tvoje telo zmeri slabši, pole odziva na, se pravi, ko greš iz ta dieta, se zrediš še bolj kot prej, ko češ iti spet na dieto in skušati gre tu zmeri bolj počasi in tako da pač so slabe stvari strani teh diet. Mi dva ne bova šla zdaj prav v detajle, ne? Ne, kjera, secirat, se zdaj sem zelo vreš 3 ure. Secirati teh diet, se pravi, ne bomo šli bla, ampak smo sam povedali, kaj je, kakšen način prehranjevanja si moraš dobiti in kako ga boš zdaj dobil. Ne vem, mi dva ti lahko poveva, kaj mi dva uporabljamo in še neki desetina, stotine drugih Slovencev, ki imajo super rezultate, ki se super počutimo, ampak če ti bo seveda tebi to ustrezalo. Tako je. O čem govoriva, pač bova povedala na delevanju, jaz mislim, da ima Gala še nekaj zapovedati, ker je rekel, da sem ful dolg. Če ne, pa lahko pa ti, Gala, poveš, kaj je tu, kaj je zdaj govorimo, ne? Kaj govorimo o glavnem? Kršev diete so zdaj najbolj popularne, ne? Keto, LCHF, KŽML, NČTL, o glavnem, ja. To so te... Paleo. In tofora. In tofora. In v glavnem, zdaj, kaj narobi s tem, ne, to so bile že študije narejene na teh popularnih diet, da bi si zelo potencirajo srčno-žilne bolezni, za kar mislim, da mi se trudimo, da jih k temu ne gremo ponavadi, ne, zato rečemo, da kao gremo na dietu in na koncu s temi dietami gremo lih v smer propada, ne. Mislim, ne, ja, gremo v smer propada, ja. Ja. In... Žal ne, takih informacij se ne kroži, ampak važno, da se krožijo te popularne diete in samo kao neki pozitivni učinki. Nam je bilo smešno, ne bom povedala kje in kdo, ena oseba ne, je omenila, ja, jaz sem bila na keto dieti, pa sem se ful dobro počutil, pa shujšal in pa tako gledam. Moški pač ni zgledal več neki v liniji, ne bom rekla, je bil precej tako. Pa sem mislim, zakaj zdaj pa končal? Ja, to je pa tista fora, ki ne moreš zdržati dosti cajta, ne? In potem, kaj je fora sploh hitna? Tako kar jaz, ki sem šla, tako sem bila 3 mesece in sem bila tako psično porušena in na koncu sem nadela, sem še slabše, sem pridobila 10 kg nazaj in sem se še večji šit počutila, kakor sem se prej, ne? Ja, sej, kakšen že zdrži, nema večina, ja. Ne, tako da pač prej ali slej vsakemu bo rečmo zadišala tista pica ali rohlička ali vem kaj, bo šel nazaj, razumeš, tako da dobi si tak način, se pravi prehranjevanja, ker lahko vse te stvari vključiš noter, vsaki dan oziroma ali vsaki dan, ne, vsaki teden, malo eno, drugo, tretjo, ja, in da nikoli ne priješ čisto stanje, ki vidiš pred sabo sam pica in rohlička. Ja. In še zmeri si lahko super, duper, super, formi, ja, tako ko smo mi dva in toliko, no, vsaj uredi formi. Jaz tudi. Pač, upava vzdrževati vse, kar si želiva, tako ko so zdaj naši cilji, brez problema 365 dni v letu. Sem to uredi že 24. Tako da, in kako to mi dva delava in kako to dela tudi desetina oziroma stotina še drugih Slovencev, uporabljamo veganski prehranski načrt enostaven. Se pravi, niti enostaven. Ne štejemo kalorije in niti ne tehtamo hrana. In ta enostaven veganski prehranski načrt je tudi zate na voljo, če ga želiš.
Pod tem videom je link, direkten link do prehranskega načrta, ki si ga lahko zagotoviš tudi ti in pač poskusiš, če ti tudi tebi ta način prehranjevanja ustreza, oziroma če ti bo ustrezal. Seveda pač za rezultate rabiš tudi tle biti en čas se tako prehranjevati. Ne? Ja. Ne more biti za rezultate v 14 dneh, kaj češ neko čudežno tabletko, oziroma magic wand, ne? Ko se reče čarobno palčko, pa rajš ne ti ne klikati na tisto povezavo, ker ona boš dobil tam. Tako da dobil boš smernice, stvari, ki delujejo, ampak ki se jih moraš držati in tu en čas furati. In potem se bojo rezultati pokazali, tako kot so se že pri večini ostalih. Ja, kaj je najbolj pol, važno, če češ imeti lepšo postavo, manj kilogramov, dobro se počutiti? V bistvu moraš sam navade spremeniti. In kaj pomenijo navade? Navade je nekaj, kar delaš vsak dan. Mm-hmm. Se pravi, tisto, kar si delal prej, tista stara navada, ki te ni peljala nikamer, pa ki te peljala oziroma tja, da se ti ne zdaj dobro počutiš, imaš malo energije, pa si se nakopičil nekaj kilogramov, ali pa, ne vem, si zgubil mišično maso, sam tle vemo, da moramo tudi telovaditi, ne? Zdaj, da boš ležel na kavči, ne bo mišic, ne, vglavno. Te navade so te pripeljale do tega stanja, se pravi, ti moraš se truditi obrniti te navade, ne? Ne bojši, ker smo zapisala z Renejem v veganskem, enostavnem veganskem prehranskem načrtu, so zapisala točke, korake, zelo enostavne, ki pa zelo močno delujejo, ki se jih pač, seveda morate enkrat, dvakrat, trikrat prebrati, da si malo memorizirate in se trudite korak za korakom slediti dan za dnem, dokler vam pač to ne postane nova navada. In ko to postane navada, vi dejansko pol naprej čez nekaj cajte, niti ne boste razmišljali, boste avtomatično že se tako prehranjevali na tem novem načinu. In tako da, v bistvu, ta effort, ko se reče v slovenščini, ta... Uložen čas. Uložen čas, ja, bolj, ja, bo bolj na začetki, ne, dokler se vi um in vaše telo, da se novo prevarili na ta nov stil življenja. Tako da, dajte, zmeri vsako lečko začel se na novo, dajte pomisliti, da sam na začetku moraš dati ful energije. Pač je treba, ni druga, tako je, ful energije in pole pa, vuf, ne, pač pole gre naprej. Ja. Ja, tako je bilo to na hitro o naših dietah. Se pravim, ko sva rekla, ne bova se spuščala v detalje. Če furaš LCHF, furaj LCHF, če ti paše, če se dobro počutiš in ne vem kaj vse, ampak če že drugo, vsaj dej veganski LCHF, da se ne boš zastrupljal s tistimi nasičenimi maščobami, holesterolom in pač živalskimi proteini, ker niso najboljši za naše telo. Tako da, lej, kar ti ustreza, furi naprej, važno je, da upaš tu držati brez problema, da ti ni problem, da se ne boriš iz dneva dan, tako kot sem tudi jaz tu počel in gala. Se pravi, in ko me čakaš tiste cheat day-e in druge dni, kjer se boš lahko nažrl vseh monat, furi svoj načrt naprej, se pravi, in če nimaš ideje kaj, kako in če bi rad zubil odvečne kilograma, predobil mišično maso in ni jasno, se pravi, ne veš točno, kjer je načrt ustreza, lahko poskušiš tega, ko ga uporabljamo mi dva in tudi drugi. Tako da, to je bilo vse za ta video. Upam, da ti je bil video všeč, upam, da si nekaj novega zvedel oziroma zvedla. Če imaš kakšne predloge, če bi rad, da kaj posnamem bolj specifično, dej komentiraj spoda, dej komentar, klikni en like, da nas podpreš. Lahko tudi 10. Tudi, namoreš, ne. Lahko deliš s kom drugim še, bo on kliknu kakšen like, se pravi, če ti je vsebina všeč. In se vidimo v naslednjem videu. Tako je. Oh, žere. Čau! Your shit dirt, you get curved, I just saw and reap. With that ease, hella clean, rips all on your knees. That's that work, when you hurt, my head full of steam. I got lucid dreams, I make movie scenes. This not new to me, Greek gon' kill like scream.